Živijo, moje ime je Matjaž Polak, prihajam iz podjetja Knauf Insulation. Za sodelovanje s Kamakom smo se odločili zaradi tega, ker smo hoteli izvajalca, ki nam bo na nek način ponudil celostno rešitev od začetka do konca projekta. Naš največji izziv je bilo nekako zastarelo okolje pisarn našega menedžmenta, naših podpornih služb. Upravna stavba je stara 40 let. V tem času so se vse spremembe oziroma dopolnitve izvajale nekako, bom rekel, ad hoc po potrebi, brez neke celostne študije, kaj sploh v tem nadstropju želimo imeti. V lanskem letu se je izkazalo, da moramo sam pristop k reševanju teh težav spremeniti in jo obravnavati celostno. Hoteli smo se na nek način ogniti tega, da inženiring celotnega projekta delamo sami, se pravi, da iščemo na nek način nekega arhitekta, da iščemo nekoga, ki nam bo dal rešitve, da iščemo potem izvajalce, da jih koordiniramo, kako bojo to izvajali. Zato smo se odločili za Kamak Space, ki to ponuja v bistvu vse na enem mestu. Meni se je zdela ena taka glavnih prelomnic to, ko ste nam prinesli na bordih natiskane renderje. Ko smo predstavili končno rešitev vsem uporabnikom, se pravi vsem, ki so bili po novem predvideni za delo v 4. nadstropju, smo opazovali njihove povratne informacije, njihove odzive, njihove čustvene reakcije. Ker ko render na sestanku gledaš, pa nekdo ti vrti, pa 3D kaže, je to ena stvar. Če imaš pa ti enih 10, 15, 20 bordov in jih vedno lahko potegneš ven, pa pokažeš kot recimo album s fotografijami. Dobro, danes imamo telefone, je mogoče to malo drugače, ampak vseeno tisti albumi s fotografijami so me nekako na to spomnili in je potem to ljudi zelo pritegli. Ne glede na to, da smo vsi na elektronskih napravah danes, ko smo gledali zdaj tiste slike, je bilo dosti več motivacije pol naprej, kot je bilo pa do takrat. Zunanjim firmam bi svetoval, da ne grejo po naši poti, ko predtem 40 let prostore urejajo po trenutnem navdihu. Ker to te potem pripelje v neko stanje, kjer v bistvu nisi niti enoten več, ne zadovoljuješ potreb svojega delovnega procesa, prostori so neurejeni, neenotni in na koncu se znajdeš v neki zmešnjavi, vložiš kar nekaj denarja, s končnim izdelkom pa nisi zadovoljen. 3 stvari so se mi tukaj zdele zelo pomembne. Se pravi, da iščeš rešitev celostno, od začetka, kaj bi pravzaprav rad naredil, do načrtov, do budžetiranja in da to deliš tistim, ki to za tebe dela. Na kratko, če bi to točko povzel, one stop shop. Številka 2, vključi čim več deležnikov. Ker ko jim ti zadeve predstaviš že od začetka, ko se razvijajo, če lahko na nek način sodelujejo zraven, bom rekel, sprejetje ali pa razumevanje, da je bilo treba za neke stvari tudi kompromis narediti dosti lažje, kot če tukaj ne bi bili involved. In če ti to nekdo dela na tak način, kot smo s Kamakom delali, jaz mislim, da je to ena izmed optimalnejših poti. In tretja zgodba, seveda to, da je nek časovni vidik te zgodbe relativno kratek. Se pravi, da v dosti zgoščenem časovnem obdobju prideš od začetka do konca načrtovanja, se potem odločiš, kako boš tudi načrtoval samo izvedbo in tisto izvedbo narediš.